Prosim, še dalje okore skorenčen za nekaj uvodnih misli. Spremlja nas prav tako od začetka naših sodelovanj s TV Slovenija. Dober večer, spoštovane obiskovalke in obiskovalci nocojšnjega jubilejnega koncerta. Ko me je dr. Mira Omerzel Mirit povabila, da spregovorim nekaj uvodnih besed ob tem jubilejnem koncertu, sem bila seveda počaščena. Obenem pa v dilemi, kako naj pravzaprav na kratko strnem vse to, kar ona počne. Gre namreč za izjemno kompleksno delo. Lahko bi naštevala še in še, pa še zmeraj kaj izpustila in tako sem se odločila, da bom zapisala nekaj svojih osebnih misli, saj dr. Omerzelovo že dolgo poznam. No, verjetno se vsi strinjate z mano, da je dr. Omerzelova nekaj posebnega, da je fenomen, tudi če odmislimo njeno pranojedstvo. Namreč za raziskovanje slovenske, slovanske, balkanske, evropske in svetovne glasbene dediščine je naredila toliko, kot nihče drug. Je ena tistih raziskovalk, ki zna združiti teorijo in prakso skozi muziciranje na glasbilih in zvočilih, obenem pa z verodostojno razlago predstavi umeščenost glasbil v naš kulturni prostor. Veliko etnomuzikologov namreč bolj ali manj teoretizira, ona pa svoje vedenje vedno podkrepi s konkretnimi primeri. Nepozabne so tudi serije oddaj, ki so nastale na televiziji Slovenija po njenih scenarijih, kot so zvočno slovenskih pokrajin in mnoge druge, kjer se lepota naših regij spaja z glasbo določene pokrajine. Seveda je posnela svojima dvema ansambloma tudi veliko zgoščenk in je ena tistih raziskovalk, ki misli na bodoče rodove in vedno razmišlja o tem, kako iztrgati pozabi delček naše in tuje dediščine. Omerzelova je dala vrsto intervjujev, tudi jaz sem se vedno zelo rada pogovarjala z njo. Pa veste zakaj? Je namreč izjemno hvaležna sogovornica. Človek bi jo lahko poslušal ure in ure, a se ne bi naveličal.
Njeno izjemno znanje, ki si ga je nabrala tudi med staroselci, plemeni in ljudstvi po svetu ter na osnovi lastnih izkušenj, ji daje tisti dragocen presežek, ki ga prenaša na svoje slušatelje, pa tudi na obiskovalce takšnih koncertov, kot bo nocojšnji. Ko bomo spet podoživeli glasbo, ki nas bo ponotranjila in dala hrano naši duši. Ja, dobesedno tako. Namreč na poslušanje takšnega koncerta se ni treba posebej pripravljati. Glasba nas enostavno posrka vase. Prevzame, se dotakne naše duše, podoživljamo jo spontano, pa naj gre za glasbo naših prednikov ali za meditativno glasbo, ki nam nehote zleze pod kožo. Mira Omerzel je izdala tudi številne knjige, nazadnje se je ukvarjala s kozmično telepatijo. Povsem se je umaknila iz akademskih krogov v tišino, v svoj mir. Pravijo ji, da je samohodka, da hodi po poteh skrivnostnega. Ja, gotovo. Če pogledamo raziskovanje ljudskega glasbenega izročila, je to področje, kjer je gotovo pionirka, ki je orala ledino, za kar bi si zaslužila Prešernovo nagrado. Torej, najvišje priznanje za svoje izjemno delo. A je vprašanje, če jo bo sploh kdaj dobila. Kajti komisije presojajo predvsem umetniško glasbo in se odločajo po nekih svojih kriterijih in to vrstnega glasbenega raziskovanja ne cenijo tako, kot bi morale. Predajmo se temu zvoku in naj ob tej lepi obletnici vsem izvajalcem, predvsem pa glavni osebi, ki je duša in motor vsega, dr. Miri Omerzel Mirit, zaželim še veliko novih dognanj na njeni edinstveni raziskovalni poti, pa učinkovitih zvočnih terapij, dobrih posnetkov, zanimivih knjig, pa takšnih koncertov, ki nas popeljajo v nek drug, odmaknjen čas, hkrati pa nas dvignejo na neko višjo stopnjo zavesti, ki jo v tem hitrem tempu življenja še kako potrebujemo. Hvala lepa. Hvala. Hvala govorcema z prijazne besede. Napravili smo sveti ris, kot bi napravili ga tudi naši predniki in poklon štirim elementom, sedmim smerem in se osrediščili v sebi. Seveda v takem času komaj da verjameš, da te je pot vodila, pripeljala skozi 40 let muziciranja, ki ni bilo vedno lahko, še zlasti v deželi, kjer je kultura
malo manj vredna kot kje drugje. Kultura je duša narodova, glasba pa je paradni konj. Z njo in v njej pravzaprav lahko vidimo, začutimo vse parametre slovanske, staroslovenske, slovenske duše. Lahko bi ob tem jubileju ponavljali kakšne stare stvari iz starih programov, pa smo si pravzaprav zadali kar precej težavno nalogo. In to, da potegnemo nit, vilinsko nit, od prazgodovine do danes, kar me je vedno nekako pritegovalo in zanimalo, kako pravzaprav skozi zavest valuje, skozi frekvence zvoka, skozi vibracije, kako valuje zavest človekova. Zahvaljujem se vsem, ki ste prišli in boste zazveneli z nami. Pravzaprav že zvenite z nami, ker ste prišli. Zahvaljujem se vsem prednikom, ki so stoletja in tisočletja ohranjali čudovito modrost preteklosti in je vse do druge svetovne vojne poskušali ohraniti kot kaži pot tudi zanamcem. Po drugi vojni pa se je precej zalomilo. Pravzaprav je ta koncert upor. Upor temu, kar se dogaja v našem prostoru, po eni strani veliko razkulturjanje, vedno manj je pomembno tudi naša dediščina, tudi že v prvem ansamblu smo si izbrali simboliko trute, pentagrama, ki naj bi nas ščitila pred mukotrpnim iskanjem lastnih korenin in lastne identitete. Zakaj toliko glasbil? Ko sem prvo vabilo poslala, sem rekla, aha, enih 70 jih bo. Ko sem poslala drugo vabilo, sem šla glasbila štet. O, sem rekla, se jih ni 70, se jih je 140. 108 tipov, 140, ker se nekatera podvajajo. Če hočemo pokazati naš zgodovinski spomin, ki je prav tako na slabem glasu, kot ljudska glasba, ki se jo pači in ki so jo začeli pačiti različni ansambli in jo odet v neko rok, šank, ne vem kaj, in v obleko zabave, potem brez zgodovinskega spomina ne vemo, nekdo smo, nekje smo, zakaj smo. Zato smo si zadali in se zahvaljujem glasbenikom, Mojki, ki je poleg Matija moja druga najdaljša sopotnica v ansambelskem delu in Tinetu, ki je pravzaprav prinesel v ansambel, ko je bil star 5 let, nekaj novega. Svojo improvizacijo, spontani zvok in nas je zastrupil s tem. Potem tudi Igorju in Poloni, ki v bistvu dodajata za svojim znanjem tiste parametre, ki so potrebni, da lahko nekaj takega prikažemo. Pa Katji, ki bo prišla kasneje, s katero smo prav tako delovali 5 let. Zvoki, s katerimi vam bomo danes postregli, so tako nenavadni, prosim, da bodite kar se da tolerantni, sprejmite jih kot zgodovino, kot esenco iz preteklosti, ki nas je klesala, ki nas je pripeljala do prefinjenega po eni strani tehnično izpopolnjenega zvoka, tudi skozi vso zgodovino lahko opazujemo, kako se je duhovnost zgubljala, tehnični napredek in tudi izdelava glasbil napredovala, tudi duha je bilo vse manj. In ko sem raziskovala različne kulture po svetu, na vseh celinah, od majevske, severnih indijancov, navaho, hopi, čerokeze, pa potem še posebej dragocene balice, ki še zmeraj, saj do nedavnega še ohranjajo staro vedsko izročilo, pa filipinske, pa brazilske kirurge, pa Grčijo, pa Egipt, pa sibirske šamane, pa še in še. Sem pravzaprav
ugotovila, da je staroveška filozofija življenja bila mnogo boljša kot tista, ki jo danes živimo. Bila je usmerjena ekološko, bila je usmerjena v dobrobit planeta. Povezovanje z vesoljem, zvezdami, soncem, luno je utkano v pesensko izročilo. In vedun, slovanski vedun, je nekaj podobnega, kot je bil keltski ogma ali ilirski na Balkanu imenovan ljero. Menda je iz tega prišla beseda iliri. Ljero je bil prav tako svečenik, glasbenik. To svetost, ki je glasba izgubila, nas nekako žuli in jo poskušamo vrniti nazaj. Nikoli zvok ni bil zabava, ampak zelo premišljeno orodje za vzpostavljanje miru, sreče in blagostanja. Ne smem preveč govoriti, da ne bomo predolgi. Keltska dediščina, drugi sklop. Moram povedati, da je bil ta priprava tega koncerta za nas izjemen izziv. Vsi so morali čez vrsto testov, preizkušen, preobrazb, da bi čim bolj zadostili zahtevam keltskega ogmija, slovanskega veduna, balkanskega ljera. In pravzaprav zdaj slavimo, da smo to zmogli, kolikor je v naši moči. Kelti, slovanski, slovenski, staroslovenski prostor še pomni tudi keltsko izročilo na situlah, pivskih posodah na Štajerskem, Dolenskem, pa tudi drugi opatski nižini, odkud so najverjetneje tudi prišle te situle, so upodobljene, utolčene figure svečenika, ki igra trstenke, trstene orglice. Te so se ohranile praktično v Halozah do leta 95, ko je umrl zadnji godec. Moram povedati, da sem imela izredno srečo, da sem na te stara glasbila v slovenskem prostoru še imela možnost slišati, videti zadnje godce. Potem jih ni bilo več. No in poskušali bomo nekako oživiti malo te keltske melodike, ki pa je neverjetno in še vedno zasidrana ne samo v slovenskem prostoru, ampak tudi v balkanskem. Igor bo imel tudi lirico, dubrovniško oziroma lirico, ki je dobila ime po ljerih. Potem Tine in Polona boste imeli tako imenovano pogansko harfo, krut, in pa veliki obredni boben. To bo starinski del Keltov. Thank you.
mojo, daj jo požanje. So obredovali v belem. Zato brez tega ne gre. In naj povem še sledeče. Da je bila v vseh kulturah silno pomembna obredna obleka. Nekoč na raziskovanju na Havajih sem hotela do nekega mojstra, pa so mi rekli, ha, ki pa imaš obredno obleko? Ja, nimam je. In z obiskom pri mojstru ni bilo nič. In v vsaki kulturi so skrbno poslikali svoje telo, pripravili svojo obredno obleko, kajti zvok je najpomembnejše orodja obreda, ki je jasno izražanje namena. To, kar smo vam prej zapeli, sem, bi vam morala še povedati, da je bilo tudi invokacija ali klicanje dežja, kar poznajo še danes, recimo v Južni Mehiki, obredovali smo skupaj s pančom, ki je klical dež. Bili smo noč in dan klicali dež in ko smo končali z obredom, je začel pade dež. Mogoče smo preveč varili te dni. To pesem pa je tok deža. V glavnem, zdaj bo novejši del, keltski. Še to ne povem. Še zmeraj obstaja rek in v Prekmurju, kjer pravijo, ženske so pele to pesem, oj, pojdi dežek ti pod mostovi. Na ta način so analogno čarale vodo, dež in še danes velja rek. Ženske se zbirajo dež po. Thank you.
Tretji sklop, slovanski, staroslovanski, in sicer bomo povezali vzhodne Slovane, pa balkanski prostor in tudi naš slovenski. Rdeča je barva življenja, in zato tako silno pogosta v vseh oblačilih slovanskega sveta. Na ta način se je čaralo življenje, to je barva krvi. Imamo najpomembnejše barve slovanskega prostora. S Katjo pride še zelena, zaenkrat še ni na odru. Zapeli in zaigrali smo vam nekaj melosov, v kateri se izpričuje še vedno keltska melodika. Zanimivo pa je, da se je največ tega ohranilo v Prekmurju. Slovani. Fujare, slovaške fujare, v katere je ujet kozmos. Naši predniki so se povezovali z nebom, pravzaprav so živeli nebo na zemlji. Za zvezdami, s soncem, za luno. In zvoki teh cevi, fujar, slovaški fujar, poskušajo nagovarjati človeka, da je njegova zavest brezmejna. Thank you.
dvojnice belokranske, istrske, v njih je ujet orient, pa tudi grški svet, aulos, grški aulos. Zdaj bom zapela eno pesem, ki mi je silno draga. Sodi, vsaj 200 let nazaj je bila zabeležena, kasneje teh pesmi ni bilo več. In to je pesem o beli vili, ki sedi na oblakih in se igra z gromom in strelo. Vila je božanska, vila je energija, ki so jo vse kozmične pojave so naši predniki poosebljali. Vse, grom je imel Igor v rokah, nagovarjali so jih enako kot osebe. Ta pesem je iz Črne gore. S katerim so v Sibiriji zdravili. Prav tako kot z mnogimi temi glasbili, ki jih danes predstavljame, so bile glasbila za urejanje, za oglaševanje, samozdravljenje in seveda pomembna glasbila za potovanje vase. Murni hur, sibirsko-mongolski, grleno petje humej, ki pomeni povezovanje skozi dimenzije stvarstva, skozi različne svetove resničnosti. In še enkrat, uporabila sem tamburo, semico, velebitsko tamburo. Imela sem srečo, da sem še zadnje dva godca izdelovalca srečala lani in predlani na velebitu. In tambura, semica ima različna imena. Med drugim tudi dangubica. Že samo ime pomeni dan gubiti. Skratka, v zvoku izgubiš težek dan. Pa črtanja. Črtan. Devet strunski črtan. Ime pomeni glasbilo za potovanje v razsvetljenje.
Sorodnike teh slovanskih, vzhodnoslovanskih, sibirskih glasbil, to so naše balkanske gusle, morda najbolj slovanske v bližini. Kot tambora semica na velebitu obstaja tudi v Mongoliji, v Sibiriji, dambora, to je dambora, iz katere potem pride tudi tambura, turška tambura. Thank you.
Ok, in zdaj še ena relikvija, to so naše relikvije. Rezija. Rezijanske pesmi, za katere ne vem natančno, ali so bolj slovanske, ali so bolj keltske. Po eni strani imajo keltsko melodiko, pa slovanski način izvedbe. Verjetno oboje. In na odr vabim Katjo in Matija še enkrat, kajti te pesmi rezijanske smo prepevali skupaj. Katja je prišla v ansambl, ja, je imela tudi samo 22 let, kar nekaj nazaj. Ko sem imela predavanje na glasbeni akademiji, pa sem na koncu vprašala, a bi kdo igral z nami? In je prišla s takimi žaričimi očki, jaz bi. In smo ustvarili skupaj tudi kar nekaj CD-jev in posnetkov. Zdaj bomo skupaj zapeli nekaj, samo na kratko, ker vsega ne moremo, niti ne moremo v celoti pesmi, čeprav smo izmeri izvajali v celoti. Zdaj pa tako, toliko, da se jih spomnimo. Tavra, thank you.
Ko sem v rezi sprašvala pevke, zakaj ne pojejo več grleno, to je vendar tako zanimivo, lepo, starinsko, so mi rekle, ja, če bi še tako pele, bi dobile pomidore v glavo. To veliko pove. Ja. Žal, ups, da se odplezam tule. Fanta sta tolkla z nogo, da mi se to naspodob, čeprav to mora početi citiravec, ampak zvočni efekt je enak. Dalmatinska, dobro večer o ovom stanu. V njej se zrcali grška melodika in pa beneška. Thank you.
Še v času stare Jugoslavije smo si privoščili en velik podvig in to je, da smo si upali pet pesmi decembrskega obredja, božične pesmi decembrskega obredja naših prednikov. No, enkrat sem malo štela, vzgla, ojej, se je bilo storjenih kar 33 revolucij na znanstvenem, umetniškem in pedagoškem področju. In te novoletne božične pesmi so bile seveda totalna pregreha. Danes nam je normalno, takrat pa to ni bilo. Srbska frula. Slovenci smo nekoč imeli zelo zanimive ritme. 7-delni, 9-delni, 11-delni, 5-delni. Potem pa nas je osvojila Evropa, predvsem polka in valček in danes poznamo samo 2-delni in 3-delni ritem. Zato zelo radi poslušamo makedonske pesmi, ki imajo še stare slovanske ritme. 7, 5, 11. Težko si predstavljamo slovensko ljudsko pesem v teh drugačnih in drugih ritmih. Da verjemite, kot so pokazale raziskave, smo bili nekdaj mnogo bolj pestri, danes pa izgubljeni v neki poplavi trodelnega in dvodelnega ritma. Dve makedonski pesmi. Za tapani, ali kot bi se temu reklo, z bobniki so tepeni. Ko si predstavljam jaz to besedo tapan.